Današnji večer bosta zaznamovali pričevanji dveh zakonskih parov in na tem mestu tudi prav lepo pozdravljam Sanjo, Janija, Štefko in Petra, ki nam bodo spregovorili v prvem delu večera. Lep dober večer vsem, ki ste prišli na današnji večer. Lep pozdrav v najnem imenu. Moje ime je Peter. Štefka. Jaz sem star 58 let. Jaz bom pa vsak čas 50. Prihajava iz, res je, iz Škofjeloškega pogorja, iz Tavčarjevih koncev. In pravzaprav spoznala sva se pred natanko 35 leti. In to ne v domačem kraju, pač pa v Dolomitih, kjer nas je takratni župnik peljal na smučanje. In je tako naneslo, da je mene povabil zraven kot smučarskega učitelja, ki naj bi poskrbel za mlada dekleta, ki še niso prav gotova na smučah, pa jim je bilo treba pokazati prve korake. Bil sem tak bolj veseljak, bolj vagabund. Žena je pa prihajala iz kmečke družine, bila je pridna punčka, ki se je vsak teden pridno vračala domov iz internata. In nekako so se zaiskrile oči, jaz takrat sem bil starejši, jaz sem 8 let starejši od nje in se mi zdelo vse skup malo otročje, ampak tukaj je očitno Bog imel svoja pota in pri tem jaz nisem imel veliko opraviti. Je bilo bolj tako, kakor se je ona odločila in ona ima svojo pravzaprav zgodbo o tem, kako je to bilo. Ja, jaz res prihajam iz take lepe gorske kmetije. Nas doma je 5 otrok, ampak smo imeli pa eno težavo. Oče je zelo preveč popil in doma je bilo kar težko. Mama je veliko jokala. Mene je bilo zelo strah, veliko strahov sem imela, tako da jaz sem v najin zakon prinesla en kufar ogromno strahov in enega občutka, da moram na vsakem koncu razveseliti mamico, da bo vsaj kdaj vesela. Ne? No in potem se je zgodilo, da smo imeli krasnega župnika, res hvala staršem za vero in da smo dobili prek cerkve nekak povezavo z Bogom, ne? Da začutiš, da je Bog dober, da če veruješ, da se zgodi, ne? In kljub vsem tem življenju, ki sem ga pač jaz doma imela, je nas župnik pokojni Adolf Mežan usmeril najo sestro na duhovne vaje. In jaz sem tam prvič zaznala, da je Bog dober, da če bom jaz verjela, da v njegovo ljubezen, če bom jaz verovala v to ljubezen, bom jaz to ljubezen prinesla naprej v zakon, v družino, sem treba je pa prositi. Tako da sem jaz ogromno prosila in molila, se ka glej, ljubi Bog. Zdaj jaz sem spoznala na teh duhovnih vajah, da si ti res dober. In jaz verjamem, da bom poročila najboljšega moža na svetu, ki ne bo pil, ki meni ne treba jokati in otroke ne bo strah, ki bojo prišli iz šole domov, tako kaj je bilo mene. In to se je res zgodilo. Hvala Bogu. In ko sem jaz spoznala Petra na smučanju, sem videla, ni pil, bil je prijazen. Ni se razburil, bil je tako miroljuben. Se ga, lej, to bo oče najnih otrok. Jaz bom z njim živela super. Jaz sem se tako odločila, se ga, glej, ljubi Bog, hvala ti. In sem molila in prosila, jaz sem živela v internatu tlele pri cerkvi srca Jezusoga. In sem vsako jutro hodila k maši in sem bila neizmerno srečna. V šoli mi šlo v redu, tako dobro sem se počutila. In sem verjela, da to bo to. In Peter enostavno mi je sledil in je videl, da vsem je v meni nekaj tako prijaznega in tako naprej. Ja, in tukaj je bila, ena težava, se je pojavila. Ne? Ona je toliko molila, veste, za dobrega moža in ga je dobila. Jaz pa nisem hodil maš takrat prav veliko. In
se je pač ona odločila, da bo to ta prav in se je tako tudi zgodilo. In jaz moram reči, da sem dobil odlično ženo. Čeprav nisem veliko molil za njo. Ona je pa veliko molila za me. Ampak 85. leta so se midva poročila in konec leta potem sva dobila sina. In moram reči, da sva takrat preživela res najlepše čase, tista 4 leta, ko so bila kot fant pa punca. In pa potem še tisto prvo leto, ko so bili pravzaprav cel let, so bili nekakšni medeni tedni. No, potem se je pa rodil sin Luka in takrat je prišla prva pravzaprav ena zanimiva izkušnja, ki je nekak zaznamovala najno pot za naprej in je imela vpliv na mnogo stvari. In to je bilo, da ko je ona rodila, jaz prihajam iz družine, jaz sem pri 15 letih šel od doma in mene doma niso več zanimali. Ona je hodila redno vsak teden domov. Njej je družina veliko pomenila, men pa ne tako veliko. Jaz sem bil bolj svetovljanski in svobodnjak in tako naprej. In kaj ćemo zdaj? Živela sva kot podnajemnika v eni hladni, mečkeni, podstrešni sobici. Z enim mehnim otrokom, slabo ogrevanje, visoka vlaga. Ma kako bo ona šla kar domov k svoji mami za neki časa? Ona si tako strinjala. Meni je vse odleglo. Jaz bom lahko delal, jaz sem užil v svoji službi in iz porodnišnice sem jo pelil direkt domov. Direkt domov. In je bila doma skor pol leta. Jaz sem bil v Ljubljani, hodil sem redno domov. Ni bilo tukaj nobene ali nezvestobe ali česa takega, to daleč od tega, ampak jaz sem užil v svojem delu in se troštil konca tedna, da sem prišel k njej. Ampak to je pravzaprav zaznamovalo, kako bova midva funkcionirala v družini. Koliko časa bova posvečala nama, koliko časa pa drugim, torej najni osnovni ali pa tisti prvi družini, primarni celici. In to naj je drago stalo, moram reči, potem kasneje. Ker sva enako isto napako ponovila še pri hčeri, ki se je rodila 3 leta kasneje. Ampak to, kar je bilo zanimivo, je, ko sva začela ponovno skupaj živeti, to je bilo tam nekje marca, ali ko se je nekako grelo in tako naprej, je bil pravzaprav otrok, tista prva prioriteta, pa ne, da jaz ne bi otroka rad imel, ampak jaz sem nekako zgubil tisto mojo Štefko, ki me je občudovala, ki mi je vse verjela, ki me je poslušala, kje so se oči iskrile, ko sva se pogovarjala. Naenkrat od tega ni ostalo prav veliko. Luka je bil na prvem mestu, pa ne, da me ne bi rada imela, ampak ona je postala mati. Ona ni več bila žena v tistem pomenu, kot si jo ti predstavljaš, kot mlad nadebuden, ko si neke slike ustvarjaš, kako ne bi to zgledalo. Ona je pač prevzela svojo funkcijo in prevzela je 100% resno in zelo dobro. No in tam so se potem pojavili tudi prvi konflikti, kjer sva pravzaprav začela ugotavljati, da pa midva le nisva tako enotna in da se o vsem ne strinjava in da sva si včasih pravzaprav zelo različna in da so tudi najni temperamenti precej različni. Jaz sem zelo miroljuben in kot moški seveda, ko se približuje nevihta, takrat se postavimo v obrambni položaj in mačken utihnemo. Ne? To je pač tako je Bog zaukazal, da ne bi se zgodilo. Ne? Ona je pa hotela zvedeti, v čem je problem, ne? V katerem se jaz ne bi pogovarjal. No, potem se je rodila še Katja, to je bilo tudi po zimi in zgodba se je ponovila. Štefko v porodnišnico, iz porodnišnice. Doma sem v Ljubljani na štedilniku ugasnil kraljsko klobaso, ki se je kuhala in ki je prišla nazaj čez 6 mesecev, so jo potem nesla dol v kanto, ker jaz kuhna ni delala tist čas, ker nje ni bilo. Ampak ona se je imela zelo lepo doma. In meni je to veliko pomenilo. Ona je bila v bistvu srečna doma. Ampak midva nisva gradila. Midva nisva družine gradila. Ampak to zdaj veva. To zdaj veva. Takrat tega nisva vedela. Takrat sva bila prepričana, da je to najbolje. Ampak zanimivo tako, ker človek dela seveda najboljše, kot takrat zmore.
ko sva prišla pač v to iz Medvod, takrat sva bila že v Medvodah, ko se je hčerka rodila, sva prišla v Javorje, sodelovala sva pri pevskem zboru in nekako sva bila vpeta v družino. In, in župnijo prejšnje, pač najnega rojstnega župnije. Ne? In tudi potem, ko sva pri tebi doma so imeli gostilno in so bili tudi zelo veseli, če sva prišla kaj k njim pomagati. Ne? In sva v bistvu tako imela tako dvojno življenje. Ampak kljub... Tako malo cigansko. Med tednom v tukaj, v konc tedne pa doma. Ja, in potem sem se jaz odločila še za študij, sem ob delu še študirala in takrat je Peter pa bolj doživel očetovstvo tako in je z otroki se bolj povezal in to je bilo meni zelo blizu, čeprav je bilo naporno, ampak je to kar dobro funkcioniralo. Velikrat je rekel, ti veš kaj, Štefka, jaz ne bi šel domov, vse kaj v redu in sem šla jaz v spalnico, jaz sem se učila, jaz sem pač mogla študij nadaljevati in je rekel, joj, daj, pa so otroci skozi hmen hodili, no vse kaj, zdaj jih hmen, ne, in potem, ja, najbolj šla še to, da greva kar domov. In jaz sem šla spet domov, se je spet zgodba ponovila. In tako se je nadaljevalo, mi dva sva v bistvu živela res na začetku, to je bil pravi paradiž. Ko pa so začeli vplivati tudi potem starši in, in tudi njegovi starši so imeli določene zahteve, sva midva videla, da tudi najna potrpežljivost drug do drugega ni več tisto, kar je bila. In velikrat sva prosila Boga in sem kaj, ti veš kaj, Peter, pejva midva na kakšne duhovne vaje. Petru ni bilo kaj preveč za to, pa dejva malo molit. In Peter se je tako kar malo odmikal in rekel, to je bolj za ženske, pa to, to, ne, to je bolj ženska naloga. Ampak mi dva sva pač nadaljevala v tej smeri, v tej poti. A ne? Ja. No in takrat sva imela prve takšne izkušnje, ki, kjer sva videla, ker sva potem kasneje spoznala in jih danes lahko podeliva, kjer sva naredila recimo prvo napako, kjer so se pa pokazali resne razpoke v odnosih. To je bil recimo organizacija dopusta. Kako iti na dopust? Oba sva se ga izjemno veselila, ampak oba na vsak svoj način. Jaz sem imel eno zgodbo v glavi, ona je imela svojo zgodbo. Prej se nisva pogovarjala o tem, kako bo na dopustu, ker so oba vedela, kako bo. Ne? Jaz za sebe, ona za sebe. In ker sva mi dva prišla na dopust, sem jaz zjutraj šel v trgovino, pa najdu tam prijatelje, spil še kavo, prišel ob 9:10 nazaj. Kako pa ti to misliš? Kdo je zdaj tukaj na dopustu? Ko pa mi ne bomo na dopustu, se šli. Pa smo imela zaradi denarja ta prve stvari, ta prve, zaradi filma sva se skregala, a preveč slika, s nekaj, da preveč slika. 3 dni dopusta je padlo zaradi tega v vodo, ko človek ne zna oceniti, kaj je pomembno in kaj ni pomembno. Ko ne razumeš jezika, ki ga govori ona, ženska. In izkušnja, ki jo želiva iz tega povedati, je to. Kasneje, ko sva ugotovila pravi način je, da sva se midva en teden ali pa 14 dni prej pogovarjala o tem, kako bo naš dopust zgledal. In druga stvar je bila, da sva šla s prijatelji na dopust. Nikoli več. To je bila ena od največjih napak ali pa izkušenj, kjer sva rekla, pravzaprav žena je to rekla. Ona je rekla prav, Peter, če hočemo iti še na dopust, bomo šli sami, kot družina in nikogar zraven. Kam pa je zdelil tam? Ampak sem vas gledal. Ampak sem jo poslušal. Sem jo poslušal, zato ker sva kljub vsemu sva imela neke vrste komunikacijo. Mislim, da sva se izjemno trudila za komunikacijo, pa ni bila najboljša. Veliko krat je prišlo do, do sporov ali pa do nesoglasi, ki sva jih na težek način reševala, ampak je prišel vikend, pa smo šli na Stari vrh in v ponedeljek smo to že malo pozabil, ampak žena pa take stvari ne pozabi. To, oni se zapomnejo te stvari. No. V glavnem, ker sva začela potem hoditi na dopusti, tako kot si je ona zamislila to, so bili to najlepši dopusti, na katere se še danes z otroki spominjava ali pa se skupaj spominjamo in, in enako jih občutimo. Mi smo dejansko na dopustu doživeli pravi čar družine, kjer smo se povezali, kjer smo se ogromno pogovarjali, kjer smo veliko stvari izvedeli, kjer sem bil jaz udeležen zraven.
Prej sem bil mogoče mamin žena in bila izjemno skrbna. Ona je vedela za vsak korak, ki so ga otroci naredili, za vsak občutek in mi je to tudi vedno prenašala. In v teh stvarih so bila zelo enotna, se pravi pri vzgoji, v bistvu jaz mislim, da nisva imela težav, čeprav je prevzela funkcijo ona. Ona me tukaj ni spustila zraven. Ampak je bila dobra mati, izjemno dobra. Sam jaz bi bil kakšne stvari drugače naredila. Ne? Mi se delo včas, da je to preveč zategneno ali pa preveč podrobno. Ne? Ja, je dobro. To je moja poklica. Ne? Jaz sem veliko tudi se izobraževala okrog tega. In mož je bil res svoboden človek. On je bil tako, jaz nekaj, glej, pravila morajo biti pri vzgoji. Posluši, če otrok ne sprejema in če ni pravil, lej, a pri 14 letih bo imel pol drogov na hrbtniku. To tako je. In pol me je poslušal, a ne? Ker sem zelo resno rekla. Lej, tle ni tako mal na hecu brn. Če je problem, če ima otrok, naprimer, kakšno neumnost, ne, se zmišljuje, se reče ne, reče se enkrat ne, drugi se ne reče več, ker to je narejen. Otrok ima, da posluša. In pri nas je bilo tako. In res, jaz sem Petra, nisem ga znala prav zelo vključiti, ker pa res, da je on je bil svoboden tudi v službi in je bilo videti, da v podjetju pač ne bo uspel tako v organiziranem takem podjetju, kjer si bil v avtotehni. In mu je kazali, da bo šel na svoje, zato ker je bil preveč svoboden. Aj tako. Ja. In potem, in hvala Bogu, da sem jaz imela pol čez bolj vzgojo, ker tako Peter je bil v službi. On je bil v službi. Kaj, dragi moj mož, v službi. Zakaj? Da bomo lahko, pa si imo to prvošil, pa to. Čeprav je bilo pol že toliko malo časa, da kaj si prvošil, ker je bil toliko v službi. A ne? Kaj pol že tist, dnarja je toliko, pa ni časa, da bi nadopušili. A ne? Tako je prišlo. No? Ako glavno, zelo zanimivo je tako, ne, da si... Da je res ta, to, kar sva midve sestro dobila na duhovnih vajah, nekaj, kar se je meni zapisalo nekje v male možgane tle zadi. Ko pride mož domov, tudi če reče, na primer, pridem ob dveh, pa če imaš ten stan krompir na špurgertu, pa ga še ob treh ni, pa še ob štirih, ti sam meši. Ampak, ko pride, živjo, kje spa hodoš, koliko sem te težko čakala. Tisti instant krompir bo 10-krat prehvalil, nikoli ne rekel, da je slab, če už ti nasmejana. In to se je zgodilo. To deluje. No, to je prva stvar, ki se je meni obrestvalo še pa še v zakonu. Druga stvar, vedno bodi nasmejana in pripravljena poslušati. To je stvar, ki je a ne, delovala res, ko je prišel res polno glavo, velikrat skrbmi, a ne, in to je naju nekako reševalo. In tudi, ko je leta 93 meni umrl oče, na tej mehni kmetiji res je bilo kar težko preživeti, nihče ni hodil v službo, so se štirje pari oči mojih sester in brata obrnili k nama, kako bomo preživeli. In midva sva čutila odgovornost, da pomagava. Mož nobenih izkušenj s kmetije, ampak on je bil neverjeten. On je bil ta, ki sem se jaz vanj zaljubila. Vesel, lahkoten, odgovoren, nič ni problem. Pri njemu v življenju ni problem, nič. Če mu kaj pojamram. Za njega jamranje ne obstaja. To sem imela jaz, a ne? Prav, lej, jamranje zastrupla. To je meni tako rekel, za sigurno, da sem jaz to hmalo opustila, ne? Jamrat, ne. Ja, če mu jamral, bo sem dol šlo. No, in kaj oče umrl, je rekel Peter, Štefka, jaz bom pomagal. Meni je bilo tako, toplo mi je bilo pri srcu. In to so bile kar lepe izkušnje, ne? Kjer si si tudi imel ti možnost izkazati. Ja. No, in tukaj bi mogoče lahko bršali pravzaprav malo na tist del, ki se navezuje na današnji večer in na to lepo odo o ljubezni, ki jo je Pavel podal v svojem pismu Korinčanom in v enem od teh delov govori o potrpežljivosti. Ko je Štefka omenila to čakanje doma, ona ve, o čem govori, ko je čakala. Ker je čakala velikokrat. Ker tokrat, ki so bila midva dogovorjena, da bom jaz takrat doma, pa me ni bilo, ne vem, meni je hudo priznat, ampak tako je to bilo. Nikoli, ki sem stopil skozi vrata, nisem zagledal dolga nosa.
In zato smo neizmerno hvaležni. In če lahko kaj naredite, zato da boste imeli lep večer, naredite to. Potrpežljivost. In tukaj se kaže potrpežljivost in to, da prenesete to, da veste, da to ni prav, da ni idealno, ampak da naredite nekaj za to, da bo lep večer, da bo lep naslednji dan. Noben krompir ni bil tako dober, kot tisti. Ga ne strežejo takšnega. In Pavel res, mislim, da je to odo, oziroma da je to, kar je on napisal, je pravzaprav napisal za nas pare, ko pademo v težave. Namreč, ko se poročimo, pravzaprav sicer rečemo, da bomo v dobrem in slabem. Ampak nikjer pa ne piše, kako bo to življenje izgledalo, kaj bo to. In mi danes vemo, da je del življenja v skupnosti, v zakonu, da so tudi težave. In ne vemo, katere so te težave. Težave so velikrat zato, ker so želje različne, ne pa samo bistvo. In če vemo to, da se lahko pripravimo na njih, in če vemo, da je to manjši del teh težav, s katerimi se moramo soočiti, če je to manjši del celotnega življenja, potem lahko temu damo pravo težo, pravo mero in jih rešujemo spod. Moramo pa biti pripravljeni na nje. Mi vam lahko rečemo, da ni bilo lahko, včasih je bilo tako težko, da bi bilo zanehati, za obupati. In takrat so se pravzaprav obrnila na pomoč, ker nisva najdla več rešitve. Ker Pavel je šel v enem drugem delu zapisu nekaj izjemnega, ki se zelo redko sliši in sicer pravi tako, če ste poročeni, ne boste grešili, imeli pa boste težave. Mislim, to je Bog njemu, po njemu povedal, zavestno. Temu bi jaz rekel, Bog je bil en velik avanturist. On je nas dal na največjo preizkušnjo. Nekaj, kar je svetega, kar je zakon, kjer ne bi se ljubili med seboj, nam je dal en lep del, po eno porcijo, preizkušen. In te preizkušnje sva mi dva dala, vse po vrsti bi lahko rekla. Razen mogoče pri vzgoji sva bila še pravzaprav najbolj enotna pri vsem, zato ker tam sem se umaknul, oziroma mi ni to zakazalo. Ampak, Štepka, se spomneš, kako sva se o denarju pogovarjala? Rajš ne. Boljš da ne. Mi dva sva imela popolnoma različne izkušnje od doma. Pri njih so delali z denarjem na en način, pri meni na en način. Za mene je bil denar sredstvo, s katerim je potrebno upravljati. In treba je upravljati racionalno, treba je videti malo naprej, treba je, pač, to ni nekaj, kar je za porabiti. To je nekaj, s čemer se upravlja na malo daljši rok. Se planira in tako naprej. Pri njih je bilo pa... Pa drgač. Ampak. Zdaj, ko gledava nazaj na te stvari, moram reči, da sem se jaz naučila. Tako, kot sem tudi videla rekla, zelo podobna slika je, ne? Pri njemu v družini je bilo tako vse se neumirjeno, pa nam se je pa povedal. Tako, se poveš, pa se ne jeziš, nobene kuhanje mule, nikoli, ne? In te stvari, zaradi tega sva imela tudi malo več težav, tudi kar se okrog vseh stvari tiče. Ampak kaj sem se jaz v bistvu naučila v vseh teh letih? Ko sem jaz njemu včasih rekla, ne, stvari o njem, lej, takle si, sem si tri prste kazala, kar vase, lej, jaz sem taka. To vse, kar sem njega obsojala, sem imam jaz največji problem. Tudi okoli denarja. Sem mu marsikaj očitala, ampak imam jaz problem okrog tega, ker on je res iz družine imel te navade kar dobro poštimane. In pa še to velikrat vidim, ne? Ko vidim v njem določene napake, si rečem, opa, Štefi, ti vidiš Ivar v njegovem očesu, ampak jaz imam pa v svojih očeh Bruno. In to je velikrat bilo pri nama, ko sva se pogovarjala,
in reševala probleme. Ampak to sva šele z leti sem ugotavljala, kako sem v teh besedah, ker sem bila prehitra, preveč, je rekel včasih, namesto da bi mu lepo oblekla suknič, ga mu vržem v obraz, ne. Pravim, to boli, lej, to se ne popravi tako. Se spomnim na začetku najnega zakona, ki je rekel, Števka, ti me svojimi besedami uničiš. Ti tako, da bi me, kot da me ubiješ. Kako sem se jaz, takrat je men prvič postavil ogledalo, kaj so besede. In jaz sem včasih tako do njega zelo hotla biti prijazna, pa tako, ker vem, ker sem bila vesela, nikoli ni bil pijen, nikoli se ni jezil name, vedno je bil pripravljen me poslušati, jaz sem se to zaljubila od tazga človeka. Se pa je končalo, ko pa je njemu umrl oče. Pri nas doma je zadevo kmetijo postavil na noge, da je potem zadeva funkcionirala, ker pa njemu umrl oče. Mogoče bi tukaj samo še nekaj prednodeluješ, ja. Da pri denarju končamo, ker tukaj imamo eno izkušnjo, ki bi jo mogoče želela podeliti z vami, zato, da je, kako sva midva rešila to zadevo, skupaj z družino. Midva sva takrat, to je bilo, otroci bili stari, takrat približno 14-15 let, imeli smo že računalnik doma in otroci so že obladali te stvari in sva Luka prosila, da bo domači blagajnik. In smo rekli, od zdaj naprej, ne bomo spraševali, zakaj boste porabili denar, denar je tamle v predalu, vsak lahko vzame, kukor potrebuje, vendar ne prinese račun oziroma ne upiše v preglednico, koliko je porabil pa zakaj. Ne bomo nikogar spraševali, a je to rabu ali ni rabu. Ni pomembno, a je to lizika, ali je to zvezek, ali je to kino, ali je to karkoli. Od takrat naprej se midva nisva nikoli več skregala. Prej je bilo pa včasih zjutraj, ne? A mi lahko daš za mesečno karto? Kako za mesečno karto? Ja. Zmanjkali je, ne? Kako je zmanjkali? Oba imamo enako plačo, jaz imam še, ne vem, tokle, tam pa zmanjkali. Bo pa to, ne? Kaj bo moški vprašal? Kva smo pa kupili? In ni nič za pokazati. To je najhuje in ni nič za pokazati. In takrat seveda pade firm dol in dobiš pač svoje nazaj, tako, ker si zaslužil. Ne? In to je bil vir konflikta, ki ni bil mehni, ni bil zelo resen. Ker potem pa to eskalira. Ne? Ti si skopuh, ti si pa tracka. In kam to vodi? To vodi v neki, kjer pravzaprav postaneš nespoštljiv, postaneš sovražen in to je lahko začetek resnega spora. In ko sva te stvari nekak pripeljala do tega, da sva vključila tudi otroke in jih nekatere stvari tudi naučila skozi to, koliko bojo odneslo od tega potem, oziroma koliko odnašajo od tega, je njihova stvar zdaj. Ampak dejstvo je, da se nam je na tem področju od takrat življenje spremenilo za 100% na boljše. Ampak to je ena tema. To smo pomembno, da si to podelil, zato ker pač mi dva smo tako naredili. Tako. No in ko je pa še Petru umrl oče, je mama ostala pa sama v veliki hiši in ja, Peter, ti imaš denar, ti boš poskrbel za to hišo, pa to. In men Peter gleda, prav ti, Števka, poglej, kaj pa zdaj. Zdaj smo kmetijo pri vas doma postavili na noge, a bi bila ti zdaj toliko prijazna, pa da pa sprejmemo, pa pomoč mami. Jaz sem bila tako malo v dilemi, otroka sta bila že večja, tudi hčera in sin oba sta se že tudi uklapljala, seveda v župnijo, v Medvodah, v Preski. Kaj zdaj? Spet družina, ne, te vezi. Ker ko je šel sin k obhajilu, ni šel v Medvodah, ampak v Javorjah. In je rekel pokojni Bahor, ja, ta pa mogla vidva malo popkovino prerezati. Me se je tako le nos povesil, ko pa govori, kakšno popkovino, o čem pa govori. To ni bilo nikoli slišati, ne, in te stvari. In v glavnem, midva sva v to šla, sem, kaj glej si pri nas doma pomagal, poskusva, zdaj bo šlo. No in tle so se pa zadeve postavile, pa čisto pri nas v družini je bila zadeva taka, da je tudi smo živeli skupaj z staro mamo. In stara mama je rekla tako in to je bilo tako. In če je mami še tako prosila, da je bilo drugač, je stara mama rekla tako bo.
In ko sva midva začela k Petru hoditi, je bila zelo podobna slika in meni se je film vrtel nazaj in tle, takrat je pa najin zakon prišel pa kar v velike turbulence in težave. Jaz sem reka Petru, lej, meni je zelo žal, čez teden si skos v službi, ker takrat je pač bil si bil že podjetnik, a ne? In so se zadeve, kar takrat, mislim, to so pa bili največji nevihtni dnevi in potem sva šla po pomoč, sva šla v Tini na duhovne vaje, kjer sva dobila res pravo usmeritev, da sva nekak rinila, s težavo svrinila. Res sva se trudila, jaz sem se naučila po tismu, ki me je opozoril, da ne pazim na svoje besede, da ga ne žalim. Čeprav sem ga veliko krat žalila in mi je res žal in sem res vesela, da sva prišla na tole pričevanje, ker še zdaj ta vikend sva si mogla določene stvari prav prositi za odpuščanje. Nisva še razčistila do zdaj vseh stvari bila, aj tako. In ma... je rekla, prosim me za odpuščanje, ne, opraviči se mi. In mama je vse delala dobronamerno, a ne, in tlele so stvari bile res težke. Zelo, ja. In tukaj sem jaz naredil veliko napako. Izjemno veliko napako, za katero moram reči, da sem se... v nedeljo opravičil, ko sva tole premlevala in sva zopet se zavrtela nekje. Ni to bila enostavna stvar. In ko sem razmišljal o teh stvarih, sem resnično naredil enormno napako. Prvič, jaz sem kar preslikal to, kar je bilo pri njej doma, tako mu fural še naprej pri nas doma. Se, kaj pa je razlika? Pa, razlika je, ko noč pa dan. In jaz te razlike nisem videl. In seveda, jaz sem funkcioniral tako, da jo, seveda, ona se bo malo prilagodila, malo se bo mati prilagodila. In sem videl, da to ne funkcionira. Jaz sem pa kar mislil, da bi to moralo funkcionirati. In tukaj sva se pa zavrtela tako, da je bil najin zakon na največji preizkušnji. In sem vesel, da mi je dala v nedeljo priliko, da sem se lahko opravičil, ker je tudi meni odleglo. Namreč, moje pričakovanje je bilo, da mislim, kaj pa je narobi z našo materjo? Sej pravzaprav dobronamerna, sej čisto v redu. Ampak ne gre to, to ne gre tako. Mama je, mi dva so bila cel teden v Medvodah, jaz sem hodil v službo, ves teden sem bil odsoten, so prišla gor, ona je imela spisek na ren, kaj je soboto pa v nedelo, oziroma kaj je v soboto za narediti, pa že v petek popovdne kaj. Žena je imela svoje načrte, kam bomo šli, otroci so bili stari 14-15 let, so si zamislili svoj plan in ona je rekla, ne. To prvo bomo mi svojo familijo, pa bomo pa prešali, kaj je še drugega za narediti. Jaz sem mislil, da pač, tle pa zdaj dve stvari ne gre sta skupi. Prvič, ne moreš dvema služiti, to je ena stvar. Drugič, ne moreš biti dober gospodar, imeti samo en dan na voljo, biti dober gospodar, pa hkrati hoditi malo v hribe, malo krog v naravo, uživati, pa tako naprej. To za mene ni šlo skupi. In jaz sem trpel in tega nisem znal niti povedati. In šele mnogo kasneje, pred enim letom, sva ugotovila, pa to na koncu povedala, kje je bil problem tega. Z veliko muko in pravzaprav stiskami, ki sva jih prenašala, kjer pravzaprav morava reči, da ljubezen, za katero pravi, da je potrpežljiva, je pravzaprav resnično nekaj, kar lahko rečeva, da vse prenese. Če ustrajaš, oziroma, ker sva ustrajala in sva verjela, da se bo nekaj spremenilo, da bova najdla rešitev, ampak vrtela sva se v nekem krogu, iz katerega nisva videla konca. Niti jaz, niti ona. In ni bilo lepo. In otroci so čutili to stisko. In to so bila leta, to ni bilo en mesec, to so bila leta, kjer sem jaz zadeve potlačil nazaj, veliko sem delil, to me je vedno, bi rekel, osvobajalo, ampak jaz takrat nisem imel nog oziroma tal pod nogami. Jaz takrat, ona ni bila z mano, jaz pa verjetno, ona pa verjetno enako je rekla, on ni bil z mano, on je bil nekje drugje, on je bil pri svoji mami. Aj se, kako je, ki žena reče ti? Sem bil raž z njo? A s kom se spati o ženu, a se z mano se z njo? Ja, jaz sem mu to rekla.
Čaka, ti s kom se soženil, zdaj se pa ti odloči. Jaz ti sam še penem, ali kaj, sej mama ti pa pove, kaj nareta. Ne, mislim, res je bilo težko. Jaz sem njega čutila. Jaz sem čutila, da ga zgubljam. In potem sem šla, hvala Bogu za cerku, za vero, in sem šla k spovedi, a ne, sem kak, zdaj pa takole. Kaj ne zdaj? Res ga imam rada, ampak jaz ga z mamo nam delila. In je rekel, ja, draga gospa, a v hiši ste, a gor na vrh imate možnost, a vam jaz dam štedilnik. Tako in ločite gospodinstvo. In pa jaz pridem se, kaj Peter, zdaj pa tako. Zdaj pa tudi, če sam za vikend živimo z mamo, ampak imeli bomo svoje gospodinstvo. In mojemu možu Petru ni ostalo drugega, kot da sprejme to, ker sem čutila, da me ima zelo rata, ne, ampak... Vmes, konc tedna, nisva bila sama, ne? Poleg tega, da se naj... Jaz sem se postavila na stran otrok. Mama je zelo dobro kuhala in vse, kar sem jaz kuhala, je izboljšala. Ne? Ki ona je hotela izboljšati, da bi dobro živela. Ne? Pa da bi tudi dobili mi okus, kaj je res dobro, ker jaz sem kuhala preveč zdravo. Ne? In tako... Ja... No in potem jaz to naredim, ker tvoji bratje, a ne, in sestra so bili čist paf. A zdaj to pa vidva na svoje šla, še pritisk družine, a ne. Ja, vidva sta pa zdaj to domačijo dobila zato, da mama na vsama, a ja, se nekaj ne midva kurjavo kupva, vse. Čaki, adio. In jaz, hvala Bogu res, zato je pa res pomnožila sva molitev. V tem času je tudi sta otroka, mislim, otroka sta res blagoslov najnega zakona, najne ljubezni. Ona dva sta sad, ker v jedru je najne ljubezen ostala res. Mi dva sva čutila, tako tudi, kar se spolnega življenja tiče, res hvala Bogu za ta iskrenost, za to podajanje drug drugemu. V enem trenutku, a ne, sem jaz tako hladnoto začutila, takrat me je rešila spoved, in da smo ločili kuhno, ajde tako. In zadeva je stekla. In potem, ker mama je zelo dobra ženska, ampak jo je bilo treba tudi malo odrezati. Ali? Ja, in od vse te nore zaljubljenosti najne je takrat ostala pravzaprav samo še norost. V bistvu... Niso več vedela kaj in je pravzaprav ona je en korak je bil to, da smo ločili kuhno, drug korak je bil to, da smo na prvo mesto postavili družino našo, potem smo pa rekli, zdaj pa kaj pa še lahko zraven. In to je pravzaprav pomenilo ali pa to je omogočilo, da smo lahko začeli znova komunicirati oziroma se pogovarjati. In v tistem času sva pravzaprav povabila ponovno medce Boga, nekoliko bolj intenzivno, ko smo začeli doma, smo ta prvo stvar, ki smo videli, da jo moramo narediti, da smo ukinili televizijo. Žena je rekla, vraga ven iz hiše. In ta je pomenil veliko spremembo. Otroci sicer neki čas, oziroma na začetku, niti na začetku smo rekli, ne bomo jo prižigali. In smo jo zvečer, ki smo prišli domov, se je televizija ugasena in smo se usedli, ker je žena si hotela malo pogovarjati z otroki in seveda vsi so gledali tam, karkoli je že pač bilo, se ni važno, kaj je. Važno, da je prižgano, da je nek hrup. In ko smo ugasnili televizijo, je prvič stekel pogovor, oziroma smo najprej zmolili, potem je pa stekel pogovor. In to so bili pravzaprav izjemno lepi večeri, ker ko ti enkrat umiriš duha, smo se lahko začeli pogovarjati. In to je pravzaprav dvigen te odnose ali pa to napetost, ki je še vedno vladala, na višji raven. Da sva nekoliko začela, ne samo, da sva se pogovarjala, ampak da sva se začela tudi razumeti, saj na nekaterih področjih. Mnogo stvari je bilo še nejasnih ali pa predvsem neraščiščenih, ampak začela sva se ponovno pogovarjati. Si hodila še kaj dodati tukaj? Ja, jaz moram reči, da zelo, zelo pomembna izkušnja iz najnega zakona in pa tako, da otroci grejo po pravi poti, je to, jaz sem seveda v takmu poklicu in sem se zelo veliko tudi hodila na kvalitetna izobraževanja, ker sva mi dva uvedla v svojo družino. Vsak dan se mora družina usest ko o družinskem oltarju, to je miza, ki sem res vedno poskrbela, da je bila pospravljena, lepo urejena in vsak dan se moramo začutiti.
Jaz sem Petra vedno vprašala, kako si se imel v službi. Sam jaz sem ta znanja dobila, ne? In vedno, kar mi je povedal, sem skušala pohvaliti, kar je bilo dobrega in on je, hvala Bogu, to mene že tudi usmeril, da nisem nikoli jamrala, sva iskala dobro. In pa s tem, ko sta otroka to poslušala, kako je bilo v šoli, a ne vsakič ali pa v vrtcu že in pol v šoli, to smo prakticirali vsak dan. Ja. Tudi, če je prišel pozno domov, je bilo lepo. Kljub vsemu temu, da sva se zavedala, da nismo popolna, da sva se vedno trudila in šele pred in tako je to trajalo, potem še nekaj let smo kar normalno živeli, potem so otroci odločili, da grejo domov in spremembo, ki sva jo pa naredila, ki je bila pa ključna pravzaprav za najno življenje in kakovost življenja, je bila pa pravzaprav, se je pa zgodila šele po 30 letih, kjer sva ugotovila, odkud vse težave. In sva jih razrešila tako. Bila sva povabljena, otroci nama kupili en seminar in knjigo. Ljubezen in spoštovanje. Nikoli nisva slišala prej za to. Da je Bog zapovedal dve stvari. Možu je zapovedal, da ljubi ženo in ženi je zapovedal, ne da ljubi. Ona je rojena, da ljubi, ampak da spoštuje moža. In to je bil srž vseh nesporazumov, problemov, iz katerih nisva najdla poti. Ona je iskala ljubezen, jaz nisko spoštovanje. Če bi mene kdo kdaj vprašal, ali te ona ljubi, jaz bi rekel, vedno. Vse bi naredila za me. Če bi me vprašal, ali me spoštuje, bi rekel, ne. Zaničuje na trenutke, včasih. A veste, kako je to boleče za moža? Ko sem hodil po svet, ko sem imel predavanje, ko sem bil spoštovan, ko sem čutil, da pravzaprav da si zaslužim neko spoštovanje, neko dostojanstvo. Doma ga pa nisem dobil. Nisem razumel, da ona išče stik, da ona išče potrditev moje ljubezni. Tega nisem razumel. In ona ni razumela, ali pa močeš ti povedala, ona ni razumela, da jaz hlepim po spoštovanju, da je to tako, ki me je ona to govorila, je bila tako, ki mi na cev stopila od zraka. Jaz nisem mogel dihati. Hvala Bogu, da sva res dala to skozi, ker tako kot sva živela na začetku, v paradižu živiva zdaj. Tako je. In 80% v zakonu je to klepga, ampak 20%, sem 20, pa včasih tako hudga. Ampak mi dva, ki sva šla v zakon, sva se odločila, da ne uporabiva besede ločitev. Tako je. Daj mi petko. Hvala lepa.